Naš planet je živo bitje, naravni čudež, s katerim smo sožitje. Mi ustvarili smo problem, ampak mi lahko smo del rešitve. Veš, koliko milijard milijonov let je bilo potrebnih za združitev vseh atomov, nešteto naključnih eksplozij, za nastanek novih galaksij, reakcij in zapletenih kemičnih snovi. Da je nastal pojav, ki ga imenujemo življenje. A ni to večji čudež kot Kristusovo vstajenje? A ne? Ja, potrebna bila je možnost, informacija, inspiracija, vesolje, motivacija in volje, pa gravitacija okolja. In glej, od obstoja skozi milijone let razvoja uresničena je možnost. Mogoče smo edina bitja v vesolju, ki dobila so priložnost. Priložnost razumevanja ljubezni, iskustva in utelešenja zavesti. In naši zemlji resnično nismo zvesti. Ta planet je v nevarnosti zaradi naše malomarnosti, pohlepa in naše tekmovalnosti, goreče želje po denarju in naše napadalnosti. In povej, a se ti to normalno zdi? Da podpiramo te garde, investiramo milijarde za nove stroje, da nas popeljejo do zvest, medtem ko ena tretjina zemljanov nima sploh za jest. Hočemo živeti na drug planet, pa nas nič ne peče vest. Mamo vse pogoje za naravne vire energije, sam prevlada vpliv in moč fosilne industrije, ki za zavest se krije denar za svoje interese. Nač ne ve se, ker uči nameče pesek. Gospodje iz velikih korporacij, brez obzera in obligacij do planeta in naslednje generacij, ki občutle bojo breme, suše, poplave in še druge pojave narave, ki jih povzroči vreme. Sledi upad pridelku, ker bo zemlja izsušena, pusta preobremenjena, da semena blabi uskaljena, kar pomeni primanjkljaj. Kaj smo naredili iz planeta, ki je včasih bil je raj? In ta isti primanjkljaj pomeni več preperov, več nemerov pa pomeni manj svobode. Se nočeš vojni zaradi hrane in zaradi pitne vode. Ne, jaz nočem tega, nočem take usode. Krčimo gozdove, ki nam dajajo kisik, z njimi dajemo utisk na milijone časopisov, da z njimi lahko bi časopisu in da lahko preberamo novice, ki so daleč od resnice. In upanje je še, dokler nam zadi ledenik ne zgine, kar pomeni dvig gladine, manj ledu, ki odbija sonce, kar pomeni dvig vročine. A ne vidiš, da smo prisna energija in so odvisna harmonija. Smo na hudi preizkušnji, pa smo ravnodušni, čeprav izpušni plini so se greli v zračje že skor za 2 stopinj in kmalo bosta 2/3 vseh rastlin in vseh živali na robu izumrtja. In ta planet bo kmalo umrl, če ga človek ne bo podprl. In ne vem, a si ozaveščen, ali še naprej bo zrl v svoj iPhone 7. In lahko mi rečeš, da sem filozof, da sem beden, ampak preden rečeš to, vej, da je to problem, ki se tiče vseh nas. In da je to nevarnost, resnična grožnja, da na ta način se konča prečudovita vožnja človeka.